Živijo, dobrodošli v novi epizodi Fitness Akademije. Danes bomo govorili o zdravih prigrizkih in tudi kako jih pripraviti. Najprej se moramo sploh vprašati, a je v vaš jedilnik sploh pametno vključiti nek prigrizek ali ne. Kot pri drugih vprašanjih glede zdrave prehrane, odgovor je zelo preprost, odvisno od posameznika. Če je vaš cilj, da pridobite telesno težo, potem vam bo prigrizek verjetno prav prišel, ker vam bo povečal ta kalorijski vnos. Za naprimer neko drobno žensko, ki si pa želi izgubiti, ne vem, 2 kg, je pa mogoče prigrizek slabša izbira, zaradi tega, ker je boljš pojesti recimo večje 3 obroke v dnevu, in se s tem izogniti dodatnemu kalorijskemu vnosu. Na splošno je to čisto odvisno od posameznika, je pa lahko prigrizek super za popestritev obroka ali ko vas zagrabi lakota, da vnesete nek prigrizek zdrav. Pa si skupaj poglejmo, kaj naj vsebuje idealen prigrizek. Idealna malica naj vsebuje vsa makrohranila, torej beljakovine, ogljikove hidrate in maščobe. Beljakovine namreč pomagajo nasititi, ogljikovi hidrati nam zagotovijo energijo, maščobe pa prav tako nasitijo, so glavni vir energije in tudi pomagajo pri absorpciji vitaminov A, D, E in K. Ne smemo pa pozabiti seveda tudi na vlaknine, tam priporočen vnos je 30 g na dan. Vlaknine so pomembne za zdravo prebavo, pa še nasitijo nas. Pa si poglejmo nekaj nasvetov za hitre in trajne prigrizke, ki jih imate lahko vedno pri roki. Super je, da imate s seboj v službi ali šoli vedno nekaj za prigrizniti, nek zdrav prigrizek, zaradi tega se s tem izognete mogoče hitri prehrani, nezdravi prehrani in raje pojeste neko kvalitetno beljakovinski obrok oziroma prigrizek. Poglejmo si nekaj primerov. Prvič, beljakovinske ploščice, flapjacki ali piškoti. Nikoli ne škodi, da imate s seboj v nahrbtniku pri roki neko zdravo ploščico, beljakovinsko ploščico ali nek piškotek, ki bo nadomestil tisto željo po sladkem. Pozorni bodite, da posežete po takih prigrizkih, ki so visoko bogati z beljakovinami. Danes vam ponujajo že pestro izbiro raznih vafljev in piškotov, ki so obogateni z beljakovinami, vendar pa pri tem pazite tudi na vnos ogljikovih hidratov in maščob. Tam za idealno 60-gramsko beljakovinsko ploščico poglejte, da imajo tam 10 do 25 gramov ogljikovih hidratov, maščob pa maksimalno 10. Preostali del naj pa pripada beljakovinam oziroma po možnosti tudi kakšnim vlakninam. Torej, če nek izdelek piše, da je beljakovinski izdelek, mora po zakonodajnih zahtevah vsebovati vsaj 12% beljakovin. Če pa navedena kot visoka vsebnost beljakovin, pa mora vsebovati vsaj 20% beljakovin. Na voljo so tudi beljakovinski napitki. Te so idealen prigrizek za takoj po treningu, da nasitimo naše poškodovane mišice, pa še dobrega okusa so. Lahko pa se obnese tudi kot odličen hiter prigrizek čez dan, recimo, da imate razne te testrčke, beljakovine v prahu, zmešate z vodo in hitro spijete. Če se vam pa mogoče tudi to zdi zakomplicirano, so pa zdaj na voljo tudi razno vnaprej pripravljeni beljakovinski napitki, ki jih samo premešate, odprete in spijete. Če pa mu dodate zraven še kakšno banano ali oreščke, dobite pa še odlično uravnotežen prigrizek. Idealen prigrizek pa je tudi sušeno meso, sploh za tiste, ki imajo radi slane prigrizke. Beef jerky vas bo namreč popolnoma nasitil med kakšnim delovnim dnem ali pa kakšnim potovanjem. Ker pa je to predvsem vir beljakovin, je priporočljivo, da mu dodate tudi druga makrohranila. Dan danes imamo pa tudi prigrizke, kot so beljakovinski čips ali pa tale Just Cheese, ki so idealni za tiste, ki radi kaj tako pogrickate, da hrustlja. Praviloma, beljakovinski čips vsebuje manj maščob kot tisti klasičen čips. So pa bogati z beljakovinami, zato so zelo dober uravnotežen prigrizek. Pridelani so iz stročnic, zato ima tudi povišeno vsebnost beljakovin in so primerni tudi za vegane. Potem imamo na voljo tudi oreščke in masla iz oreščkov. Oreščki so že sami po sebi zdrav prigrizek, saj vsebujejo visoko vsebnost maščob. Seveda pa ne smemo pozabiti tudi na razna masla iz oreščkov, ki mislim, da jih vsi jemo kar na žlico, ker so tako okusna. Odlična pa so tudi v kombinaciji z raznim sadjem ali kakšnimi kosmiči. Še en primer dobrega prigrizka je liofilizirano sadje. Zakaj je liofilizirano sadje mogoče boljša izbira od svežega sadja? Včasih se nam namreč zgodi, da damo v torbo sveže sadje in nanj pozabimo in situacija ni lih lepa, a ne? Tako da alternativa temu imamo zdaj liofilizirano sadje, kjer je odličen nadomestek,
pa še hrustlja kot čips. Liofilizirano sadje ohrani poln okus in ga lahko komod dodate kakšnemu jogurtu, kosmičem in s tem ustvarite ustrezen, uravnovešen obrok. Zdaj pa si poglejmo, kako ustvariti celovit prigrizek kar doma. Včasih, če najdete čas, če ste doma, si lahko ta čas namenite, da ustvarite res odličen prigrizek. Osnova tega prigrizka naj vam bo, da vsebuje vsa tri makrohranila, torej beljakovine, maščobe in ogljikove hidrate. Katere vire ogljikovih hidratov pa izbrati? Recimo kruh, polnozrnata živila, idealno je, če dodate zraven tudi kakšen kos zelenjave in s tem dobite ustrezen obrok. Ovseni kosmiči za pripravo hitrih, sladkih ali slanih prigrizkov. Potem imamo tudi še krekerje, riževe vaflje ter sadje, ki je hiter vir ogljikovih hidratov. Katere vire beljakovin izbrati? Jogurt, skir, skuta, idealni so za pripravo raznih sladkih ali slanih prigrizkov, vendar glejte tudi vsebnost dodanega sladkorja. Potem so tu še jajca in siri z manjšim deležem maščob ter šunka in različne nadomestke mesa, kot so tofu in druga podobna. Na voljo imamo tudi beljakovine v prahu, ki jih praktično lahko dodamo v vsaki hrani ali pijači. Potem imamo tukaj tudi tune in druge ribe v pločevinkah, razne oreščke in stročnice. Na koncu imamo še maščobe. Tukaj imamo pa na voljo razne oreščke, namaze iz oreščkov, arašidi, arašidovo maslo, olja in podobno. Imejte pa tudi v mislih, da so maščobe tudi prisotne v drugih virih beljakovin, kot so na primer jajca, zaradi tega pazite, da ne zaužijete mogoče pretirano količino maščob. Pa si poglejmo nekaj hitrih in hranljivih prigrizkov. Prvo, smuti, ki vas bo napolnil. Osnova vsakega smutija mora biti seveda tekočina, to je lahko voda ali rastlinsko kravje mleko, lahko pa dodate tudi sok. Kot vir ogljikovih hidratov lahko dodamo ovsene kosmiče ali različne vrste sadja. Če dodamo notri pa še arašidovo maslo ali kakršnokoli drugo maslo, nam bo pa to zelo pomagalo pri taki kremasti konsistenci. Danes bo pa smuti nasitil, je pa potrebno dodati še beljakovine. Te pa dobimo lahko preko beljakovin v prahu ali pa s kakšno skuto. Lahko pa smutiju dodate tudi, ne vem, čokolado ali pa špinačo, ki vam bo smuti lepo obarval. Nato vse skupaj zmešate, mogoče dodate še tekočino, glede na konsistenco, spijete in to je to. Naslednji primer prigrizka je sendvič poln beljakovin. Sendvič lahko naredite iz polnozrnatega peciva oziroma polnozrnatega kruha, ki je vir vlaknin, da pa pecivo ne bo suho, pa namažite s kakšnim namazom. Odlična izbira so namazi iz kakšne skute, ki vsebujejo tudi maščobe. Tisti, ki pa želite manj kalorične sendviče, pa lahko te prelive nadomestite z našimi Jim Beam Zero prelivi. Seveda pa v sendvič moramo dodati še beljakovine, to so razne šunka, sir, jajce, različne oblike mesa ali alternativa mesu. Super je, če v sendvič dodate tudi zelenjavo, saj boste s tem popestrili in osvežili okus sendviča, če pa želite, pa lahko dodate tudi zelišča, da bo okus še bolj poln. Za malico pa imate lahko tudi kakšne fit sladice. Za te boste verjetno potrebovali več časa, saj potrebujete jih pripraviti že vnaprej. Odličen primer so na primer bananini ocvrtki, bananin kruh ali sirov tiramisu in podobno. Priporočam vam, da si ogledate Jim Beam blog, kjer boste odkrili ogromno zdravih receptov za zdrave prigrizke in zdrave sladice. No, kot smo videli, obstaja ogromno zdravih prigrizkov, pa nismo še vsega sploh zajeli. Če pa nimate časa pripraviti zdravih prigrizkov, obstaja pa že ogromno možnosti že vnaprej pripravljenih takih prigrizkov, ki jih imate vedno lahko s seboj pri roki. Veseli bomo, če v komentarju od spodaj napišete tudi svoje primere zdravih prigrizkov, da dobimo kakšno idejo. Ne pozabite pa všečkati in se subscribati na naš kanal. Se vidimo v naslednji epizodi.